ampak izvedba izdatno, izdatno boljša in torej skoraj za pol točke je Kultun prevzel vodstvo. Naslednji nastop je zelo zanimiv, Američan Riley Luce je to, 21-letnik, to je njegov prvi nastop v Evropi. Ima pa v sestavi, ne, sedaj ta del, tisto, kar, ja, to je premet to, nazaj v Razovkov opori, ampak ima še eno Razovko, vodoravno. Tisto je pa res nekaj posebnega, ker tega že dolgo nismo videli, namreč je izjemno težka prvina moči, se pa težko pripravi. Se pravi, tudi tisti, ki so dobri na krogih, jo tu na parterju težko naredijo, ker tu ni prijema, je polna dlan na tleh. No, in Riley Luce je odličen na krogih, no, počakajmo sedaj to prvino. No, tole je bil, bil bolj preprost skok, stegnjeni salto, z dvema obratoma. Ja, mogoče, pa jo ni pokazal. Ni pokazal tistega, namreč. Jo je zamenjal z tistim premetom nazaj v Razovkov opori. No, škoda, ampak tu se vidi pa tudi ta možnost, kar se je za telovalce vedno govorilo, da ne morejo delovati taktično iz tekmovanja v tekmovanje, pretekmovanje, finale. Tu je pač taktično izpeljal tako, da je nekoliko energije prihranil, tole mi je pa zelo všeč. Poglej, kako je raztegnil prste, ja, da je povečal podporno površino in prav videla se je napetost v prstih. Zelo, zelo močen tekmovalec, seveda, ko si že omenil, na krogih so najmočnejši telovadci in ja, gotovo Riley Luce, eden tistih, ki je očitno sposoben tudi na parterju prikazati kakšen element oziroma prvino s krogov, zadovoljen tudi njegov trener. Verjetno na prvem mestu spremembe ne bo. Čakajmo vseeno, kakšen trenutek, tako je 14.50 in trenutno drugo mesto. Na prvem mestu še vedno ostaja Ilija Kultun, Ukrajinec, ki ima...